drugi seriji treninga grdo padal, se potem skušal pobrati, vendar ni šlo, tako da so ga odpeljali na preglede. Po prvih informacijah je pri zavesti in normalno govori, seveda pa mu želimo, da bi se lahko čim prej vrnil nazaj na skakalnice. Torej, Peter Prevc je zdaj na zdravniških pregledih. Takoj, ko bomo izvedeli kaj novega, vam bomo seveda sporočili. Ob 17. uri se bomo javili iz našega studija, ampak še predtem pa nazaj na reportersko mesto k Petru Kavčiču.